Poštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci. Začenjamo slavnostno obeležitev 28. obletnice odločitve o slovenski samostojnosti Poljče 1990-2018. Mineva 28 let, ko so Demosovi poslanci 9. in 10. novembra leta 1990 na zaprtem sestanku ravno v tej dvorani sprejeli zgodovinsko odločitev, da Slovenija postane samostojna, neodvisna država. Spoštovani udeleženke in udeleženci zgodovinskih dogodkov v Poljčah leta 1990, spoštovani visoki gostje, drage obiskovalke in obiskovalci. Dobro večer in ponovno dobrodošli v NATO-vem centru odličnosti za gorsko bojevanje tukaj v Poljčah. Zakaj so Poljče, pravzaprav tisti usodni dogodki novembra 1990, tako pomembni, da se jih s ponosom spominjamo vsako leto? Veliko razlogov boste slišali na nocojšnji prireditvi. Mora biti za začetek samo tole. Sklepom so namreč takratni skupščini določili, da mora do 20. novembra sprejeti vse potrebne zakonske akte in sklep, da se 23. decembra 1990 razpiše vseljudski referendum, na katerem se bo ljudstvo odločilo o nadaljnem bivanju v takratni Jugoslaviji oziroma o odcepitvi in ustanovitvi samostojne države Slovenije. Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve si že leta prizadeva, da ti zgodovinski, domovinski in za osamosvojitev Slovenije tako pomembni dogodki ne bi bili pozabljeni. Zato se na začetku novembra vsako leto srečujemo tukaj v Poljčah. Spoštovane, spoštovani, k pozdravnemu nagovoru vabim predsednika Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve gospoda Aleša Hojsa. Spoštovani gospod predsednik republike, gospod Borut Pahor, spoštovani načelnik generalštaba, spoštovani nekdani načelnik generalštaba, general Osterman, general Krkovič, general Pokrajc, general Balant, cela vrsta drugih visokih častnikov, gospe, gospodje, predvsem pa seveda pozdrav spoštovani nekdani poslanci skupščine iz leta 1990, veterani vojni za Slovenijo in sorodniki padlih v vojni za Slovenijo. Lep pozdrav, lep dobro večer vsem skupaj.
Na tej naši tradicionalni prireditvi, ki jo že leta prirejamo in ko je, tako kot je povedal uvodničar, poskušamo ta ključni dogodek naše osamosvojitve še posebej slovesno zaznamovati, smo poslušali že celo vrsto tedajnih poslancev, ministrov, pomembnih ljudi iz tedajnega obdobja, ki so nam povedali in razložili mnoge zanimive stvari iz tistega časa. Poslušali smo o tem, to nam je recimo razlagal takdanji minister Rupel, kako se je vrnil v Združenih držav in kako vam, spoštovani, ni mogel zagotoviti, da nas bodo velike sile priznale. Poslušali smo o bojaznih tega, kaj se bo zgodilo, če se osamosvojimo, ali bomo res jedli travo ali bo kaj podobnega. Ko sem prebiral te zgodovinske zapiske, pa sem naletel še na eno izjemno pomembno stvar in sicer tisto vprašanje, ki ste ga postavljali predvsem notranjemu in obrambnemu ministru. Torej, kako bo oziroma kako je z zavarovanjem naše osamosvojitve. Zakaj govorim o dejstvu zavarovanja osamosvojitve? O tem dejstvu govorim zato, ker takrat, tiste dni v Polčah, ni bilo več dileme o tem, ali se bomo osamosvojili ali ne. Ta dilema je odpadla za zmago Demosa, za zmago koalicije, ki je na volitve prišla s programom samostojne Slovenije. Torej, vaše delo je bila izvedba to, kar smo Slovenci povedali na volitvah. Torej, vaše delo je bila izvedba slovenske osamosvojitve. In če je takrat minister Janša in minister Bavčar z, po moje, precej težkim srcem zagotovil, da bo tudi zavarovanje naše slovenske osamosvojitve uspešno, je to storil ravno zaradi tega, ker je bilo potrebno na novo vzpostaviti vojaške in ostale obrambne formacije, da to našo slovensko osamosvojitev zavarujemo. Ta kraj je zato še posebej svet. Zato sem rekel, da bom posebej pozdravil, ker ga nisem uvodoma pozdravil, župana te občine. Tudi vam, gospod župan, lep dober večer. Pozdravljam vas posebej zato, ker se zavedamo, na kako pomembnem kraju stojimo. In če se vrnem na tiste besede oziroma na tisto, bi rekel, težavne odgovore gospoda Bavčara in gospoda Janše, se moramo ob tej priliki jasno v imenu vseh nas, vseh domoljubov, vseh zavednih Slovencev zahvaliti gospodu predsedniku republike, ki je ravno v teh dneh jasno povedal in to vesolni slovenski javnosti, kako in kdaj je nastala slovenska obrambna formacija, ki je našo slovensko osamosvojitev tudi zavarovala. Posebej sem vesel, ker se na tem prostoru zbirate vsi nekdani poslanci. Vesel sem, ker se v takem številu vedno zberemo tudi člani in simpatizeri VSO-ja. Vesel sem, ker gospod predsednik prihaja sem tudi v letu, ko nima volitev, torej nobenih volitev niso pred njimi, pa vsem pride. Zato naj ta svoj uvod končam in k mikrofonu najprej povabim našega spoštovanega predsednika, gospod Borut Pahor. Izvolite. Spoštovani gospod predsednik, visoki gostje, gospe in gospodje, dovolite mi, da vas kratko nagovorim kot predsednik republike in kot tedanji član Bučareve skupščine, delegat Bučareve skupščine. Leto 1990 je bilo zares prelomno. Že danes, kaj šele z daljše zgodovinske razdalje, bo verjetno v slovenskem zgodovinskem spominu ostal kot najbolj prelomen dogodek tega sicer izjemnega, posebnega leta za naš narod, plebiscit. 23. december, ko smo se Slovenci, vse državljanke in državljani,
tako rekoč plebiscitno odločili za samostojno državo. Ampak v tem kratkem nagovoru želim hkrati reči in opozoriti na dve osupljivi dejstvi, ki nista osupljivi samo z političnega, ampak tudi z celo politološkega vidika. Prvo osupljivo dejstvo je, da je odločitev o razpisu referenduma in izvedbo referenduma predlagala koalicija Demos, ki je bila ustanovljena šele dobro kmalu po novem letu, 1990. leta 8. januarja. Hočem reči, od 8. januarja do 23. decembra je minilo manj kot eno leto. To se mi zdi prvo osupljivo dejstvo. In drugo osupljivo dejstvo, na katerega ne smemo pozabiti in je bilo prav tako pomembno za uspeh referenduma, je bila sposobnost te koalicije, ki je tukaj sprejela to zgodovinsko odločitev, ki jo je razglasil dr. Pučnik, da je prej kot v enem mesecu z opozicijo dosegla dogovor, kar je odločalo o rekordnem udeležbi in o zgodovinskem rezultatu. To so redki zgodovinski dogodki in kot rečeno, verjetno bodo naši otroci in vnuki bolj ali manj leto 1990 videli kot leto plebiscita, si velja vendarle zapomniti, da je bilo to leto, ko smo Slovenci ne samo dobili Demos, ko smo dobili prvo demokratično izvoljeno vlado, ko smo sredi leta res v popolnoma nepredvidljivih dogodkih, zlasti mednarodno, sprejeli deklaracijo v Bučarevi skupščino o suverenosti, to se pozablja 2. julija, in potem tukaj na tem takrat skrivnostnem zasedanju ste takrat sprejeli odločitev in gospod Pučnik, dr. Pučnik je slovensko in vesoljno javno seznanil z odločitvijo, da bomo Slovenci 23. decembra na referendumu odločali o svoji samostojnosti. Naj na koncu rečem samo to, kar sem dejal na eni izmed predsednika drugih veteranskih, na prireditvi druge veteranske organizacije, isti stavek. Zelo veliko so med našimi otroci, kljub temu, da so zelo radovedni in veliko stvari zanima, se mi zdi, se premalo potrudimo vsi skupaj, da bi nekoliko več vedeli o teh prelomnih dogodkih. Poskušam storiti vse, kar je v moje moči, da bi bilo temu namenjenega več prostora. Spodbujam učitelje, profesorje, tudi danes sem v Dramljah, da kolikor je mogoče po svoji vesti pripovedujejo o teh dogodkih, da jih ne bi pozabili, ker kot sem rekel na enem drugem srečanju veteranov, danes je tako, da naši otroci več vedo ustanovitelju Apple-a, Steve Jobsu, kot o Jožetu Pučniku, ustanovitelj naše države. Srečno. Dau sec, dar
smem, Slovenec sem, Slovenec sem. Hvala lepa. Pravkar se nam je pridružil tudi predsednik državnega sveta, gospod Kovšca. Dobar dan, dobrodošli. Čeprav sem že v uvodu dejal, da boste danes slišali torej, veliko o dogodkih 9. in 10. novembra 1990 tukaj v Polčah, o tem je govoril tudi predsednik Združenja VSO in spoštovani predsednik Republike, gospod Borut Pahor, pa vam bom tudi sam natresel nekatere stvari. Mogoče se bodo ponavljale, a vzemite to kot dopolnilni pouk ali pa dodatni pouk, tisto, kar imajo v šoli za bistre učence, kajti verjetno se tega, kar mi praznujemo tukaj, žal v osnovnih šolah in srednjih šolah ne učijo. Namen dvodnevnega posveta tu v Polčah je bil predvsem v tem, da se poslanci takrat vodilnega demosa seznanijo z vsemi tveganji in morebitnimi posledicami, ki jih bo v prihodnjih dneh, mesecih in morda celo desetletjih, kot so nam napovedovale svetovne vele sile, doživljala Slovenija, o čemer je govoril že gospod Hojs. Politiki pa jih bodo morali reševati in predvsem zagovarjati, ko bo navdušenje o samostojnosti prešlo v realnost. Pojavljali so se številni pomisleki in dvomi, a ob politični in logistični obrazložitvi posameznih strokovnjakov iz pravnega, ekonomskega področja, še posebno pa Janeza Janše in Igorja Bavčarja, ki sta imela nalogo obrambe v primeru napada takratne, tako imenovane Jugoslovanske ljudske armade, so bili predlagani sklepi o razpisu referenduma sprejeti z navdušenjem. Tako so visoko podporo navzočih doživeli tudi ostali sklepi in predlogi, ki so bili nujni za priprave in dokončno osamosvojitev Slovenije od vojaške, carinske in monetarne ter ekonomske politike in ki so bili nujni za razglasitev države samostojne Slovenije. Že gospod predsednik VSO-ja se je zahvalil domačemu županu, gospodu Globočniku za gostoljubje. Pa je red, da tudi kaj spregovorite. Lepo prosim. Spoštovani gospod predsednik, spoštovani gostje, cenjene udeleženke in udeleženci Slavnostne akademije. Tudi ob 28. obletnici sprejema zgodovinskega sklepa poslancev Demosa vas lepo pozdravljam v naši občini. Dobrodošli v Polčah, kjer je bila sprejeta odločitev, ki je pripeljala do odcepitve in seveda samostojne države Slovenije. Za prvo samostojno državo slovenskega naroda smo se odločili enotno, pogumno, z velikim domoljubjem in zaupanjem v demokracijo ter njene vrednote. Pomembno je, da se zavedamo vseh pozitivnih pridobitev, ki so sledile, ter jih ohranjamo in krepimo z medsebojnim sodelovanjem, razumnostjo, strpnostjo in solidarnostjo. K temu pa zagotovo prispeva tudi prireditev, s katero Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve ohranja spomin na naše uspešno ravnanje in sodelovanje v letih 1990-91. Ne pozabimo nikoli teh dveh let. Želim vsem skupaj lep, prijeten večer. Hvala.
kjer smo kri prelivali za svobodo domovine, kjer smo mi Spoštovane in spoštovani, počasi, hoteli to mi ali ne, prihaja čas, ko bomo morali zgodovino, ki smo jo junaško in ponosno pisali v tistih turbulentnih časih odločitve o samostojni državi Sloveniji, prepustiti našim zanamcem. Čas pač dela svoje. Sicer ne še takoj, saj nas, glede na vse, kar hočejo nekateri, ne bodi ga treba osebki spremeniti okoli dejstev osamosvojitve Slovenije, čaka še kar nekaj bitk. A vseeno, prišel bo ta čas, da mladina našo zapuščino, slovensko osamosvojitev in njene vrednote posvoji, jih neguje, spoštuje in jih po svojih močeh in času primerno tudi nadgradi. To je, spoštovane in spoštovani, naša zapuščina. In ni majhna. Je v principu največ, kar lahko predamo mladim. Samostojno, demokratično, domovino Slovenijo. Pa naj tudi mladi spregovorijo, vabim pred mikrofon članico mladinske sekcije Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve Triglav, Simono Purkart. Prosim. Spoštovane in spoštovani, prav lepo dober večer. Nocoj smo se v tej dvorani zbrali aktivni državljani, domoljubi, in veterani, ki ste nam izborili lastno državo. Omogočili ste nam, svojim otrokom in vnukom, da odraščamo v državi, kjer govorimo slovensko, se učimo o slovenski zgodovini in živimo slovensko kulturo. Pa čeprav ni dolgo od takrat, današnji mladini domovina ni vrednota. Zakaj? Zakaj smo mladi domoljubi tako redke izjeme? Zakaj moraš dan danes imeti srečo, da imaš privzgojeno vrednoto, kot je domoljubje? Dragi starši, dedki, babice, strici, tete in vsi, ki vzgajate otroke. Nocoj sem tukaj, da vas spomnim, kako pomembni ste, kako pomemben je vaš zgled, kako dragocen je vaš čas. Poglejte, tudi jaz, ki sem se rodila leta 98 in nisem imela možnosti, da bi doživljala čas osamosvojitve, danes zagotovo ne bi stala na tem odru, če me družina ne bi vzgajala v duhu domoljubja in spoštovanja do lastne države. Zakaj v vrtcih in šolah praznujejo in obeležujejo vse drugo, le državnih praznikov ne? Kot na primer pred kratkim, ko smo praznovali dan reformacije, skoraj ni bilo otroka, ki bi vedel, zakaj smo doma. Verjetno zato, ker je Halloween.
Starši povzročajo svojim otrokom največjo škodo, ko z njimi izrezujejo buče, namesto da bi skupaj izobesili slovensko zastavo in otrokom razložili, kateri praznik praznujemo in zakaj je tako pomemben. Sama sem vzgojiteljica predšolskih otrok. Zaposlena sem v vrtcu in ljubim svoje delo. Imam najzahtevnejše stranke in to so otroci. Ena izmed glavnih stvari, ki jih želim naučiti, je, da imajo radi svojo domovino Slovenijo. Moji otroci bodo domoljubi. In če moraš danes žal imeti srečo, da naletiš na starše, vzgojitelje, učitelje in pedagoge, ki jim je domoljubje vrednota in jo želijo privzgojiti tudi otrokom, bodite vi tisti, ki jim boste dali ta velik dar. Skupaj izobesite slovensko zastavo, posadite lipo, poslušajte in pojte himno, praznujte državne praznike, obiskujte muzeje, raziskujte slovensko kulturo, poslušajte slovensko glasbo. In naj zaključim s pozitivnimi mislimi mojih otrok, starih 5 let, ko smo se pogovarjali v Sloveniji. Mija. Slovenija je država in njej je veliko krajev, kot na primer Portorož ali Kočevje. Tisti, ki vodijo našo državo, morajo paziti, da k nam ne pride kakšna druga vojska, na primer iz Egipta ali pa Amerike. Skrbeti morajo, da ima Ljubljana dovolj denarja, da ne bo nikoli revna država. Morajo graditi zgradbe, da ljudje ne živijo kar zunaj na kakšnih travnikih. Težko je biti predsednik, ker moraš za milijardo ljudi skrbeti. Najbolj mi je všeč, da je tukaj prijazna okolica in da ni nasilja kot v nekaterih državah. Nika. V revnih časih je prišla Slovenija in se je potem osvobodila in potem ni bila več revna država in potem je nastala sodobna Slovenija. Aleksandra. Slovenija je naša država. V Sloveniji je bila vojna. Ponosna sem, ker v Planici skačeta Peter in Domen Prevc. Vem, kakšna je slovenska zastava, ker jo imamo doma in to kar 2. Žan. Slovenija je država, kjer so Slovenci. Jaz tudi živim v Sloveniji. Slovensko govorim in se zabavam. Slovenija mi veliko pomeni, ker imam vrtec v Sloveniji in se slovensko pogovarjamo. Eva. Doma obesimo slovensko zastavo, imam tudi poštar kot Slovenija in imam tudi majico, ki je Slovenija gor narisana. Naj bo tako iskren in čuten tudi naš odnos do Slovenije. Bog živi v slovenski svet. Pisam te za zibljev mila.
No, verjetno se je tudi vam, tako kot se je meni, orosilo oko in zapelo srce, ko smo poslušali Simono. Hvala lepa. Ja, in hvala, ker si nam naložila še nekaj dela, no, čeprav smo mislili, da bi šli lahko počas v penzijo, ampak dobro. Spoštovani in spoštovani, predno k besedi povabim nocojšnjega slavnostnega govorca, udeleženca takratnih zgodovinskih dogodkov v Polčah, vas moram, pa to storim čisto vsako leto tukaj v Polčah, spomniti še na en takratni dogodek. Časopis Delo je namreč 10. novembra 1990 objavil novico, ki je v javnosti udarila kot bomba. Predsednik slovenskega Demosa, dr. Jože Pučnik, je na Ptuju povedal, da se bomo Slovenci odločali o samostojnosti Slovenije na plebiscitu 23. decembra letos. Jože Pučnik je potem kasneje povedal, da mu je ta novica pred novinarji ušla. Ok, no ja, recimo, da mu smo takrat verjeli. Spoštovani in spoštovani, slavnostni govorec na obeležitvi 28. letnice odločitve o slovenski samostojnosti je takratni član Demosa in sodelujoči na dogodkih tu v Polčah, gospod Slavko Kmetič. Spoštovani gospod predsednik, vsi prisotni, da nam daljšo, ker govorijo, da ne smem biti predolg, ne? Predvsem moji poslanci Demosa, rekel, moji kriks kolegi, vsem skupaj prav lepo zdrav in hvala, da ste mi omogočili, rekel, da vam z mojimi mislimi povem ene stvari, ki me bolijo že dolgo časa, odnosno, ki pač ponazarjajo današnje stanje glede na prejšnje dogodke. V Sloveniji se ne delimo na leve, na desne, ampak na tiste, ki pravimo, da resnica osvobaja, in na tiste, ki pravijo, da je več resnic, odnosno, da resnica boli. Zdaj gremo pa naprej, ne? Da je šlo do današnjega dogodka, ki ga bom potem opisal, iz mojega zornega kota, kot strojevodjo Šloserja, kot človeka, ki se je res za srcem zavzemal za samostojno slovensko državo, ob tem, da nisi imel nič proti Jugoslaviji, ampak zakaj je ta država propadla, zakaj je propadel socializem kot najboljši sistem na svetu, kar se nas skozi učili, ne? Zakaj je v bistvu propadla partijska država, ki je temeljila na državnem sistemu, državna uprava, partijski aparat, tajna policija in šef vsega tega. Ne? In mi smo leta 90 doživeli sestop partijskega aparata, ostal je pa državni aparat, ostala je tajna policija, ostala so vse ostale stvari, zato je danes tako, kot je. Ampak kako je lahko to propadlo? Vi morate vedeti, da je Jugoslavija leta 45 nastala na osnovi neverjetnega zločina. Neverjetnega terorja, ki traja od cirka 20 let, ki se je potem postopoma civiliziral, in tudi prihajajo v obdobje relativnega blagostanja. Tle lahko jaz zdaj uživo povem osebno kot strojevodja, 72 leta sem prišel iz vojske kot rezervni oficir, da sem uživo doživljal obliko in vzpon in blagostanje nekje tega sistema od enega 72. leta do 79. in potem propad. Nikoli in nikdar se danes v Sloveniji ne pogovarjamo ne zgodovinari, ne televizija, ne kdorkoli. Ko danes gledaš hrvaško televizijo, ima odlično oddajo v ponedeljkih vojna pred vojno, lahko samo sanjamo, da bi v Sloveniji kaj takega videli. Tle je očitek vsem našim državnim vodjem, da ne pritisne na ta državni sektor, ki ga vsi plačujemo, pa nič ne dela v smislu zgodovinskega spomina Slovencev, odnosno, da vidimo, zakaj smo danes tukaj, zakaj je taka situacija in zakaj je en sistem propadel. Zdaj še bo počas, rekel, v obdobju propada. 79. leta je pokojnik diktator, prednje šel v Slovenijo, v klinični center izjavil, država je v bankrotu. Kako je lahko ena država brez vojne, brez revolucije, brez potresov, brez vsega v bankrotu? Vi morate veriti, da to obdobje blagostanja je bilo posledica ogromnih nakazil naših zdomcev. Mi smo imeli 2 milijona ljudi, gastarbajterjev, delavcev v Zahodni Evropi. Oni so pošiljali milijarde mark, ki so se stekale v Jugoslavijo in preko proizvajala en družbeni proizvod. Plus tega pa tuja posojila, ki so predvsem nastala po tretji arabsko-izraelski vojni, ki je ustanovila OPEC. OPEC, drugače pa nafta, podražila z enega dolarja na 20 in v arabske banke, odnosno države, so imeli ogromno denarja in mi smo tretji imali ta posojila. Vendar že 79. leta ta država ni bila v stanju to odplačevati.
In zadeva je šla strmo navzdol. Če je bilo 79. leta inflacija 20%, je bila že 80. leta 40% in je potem narastla na 1000%. To smo mi na železnici najbolj občutili. In zdaj, ko gledamo za nazaj te spomine ali pa te stvari, in to govorim zaradi medijev, zaradi zgodovine, zaradi prihodnosti, zaradi naših rodov, 82. leta je bila država v popolnem kolapsu. Takrat je bilo par, ne par, nismo imeli nafte, nismo imeli bencina, nismo imeli elektrike in takrat so bila že pogajanja za pariškim klubom in mednarodnim denarnim skladom, da nam ti pomagajo. Kajti takrat je bila še Sovjetska zveza močna in Jugoslavija je bila nekje strateška vaga in so bili na zahodu zainteresirani, da ne propademo, ker bi dejansko država že takrat šla v bankrot, popolni, ne, so nam v bistvu pomagali za eno finančno injekcijo, za katero danes ne zvem, koliko je tega bilo. Vendar so ta padec 82. leta oblažili, da se je zadeva potem kulminirala do leta 88., ko je pa ponovno prišlo do pogajanj z mednarodnim denarnim skladom in takrat je Kučan v Tacnu rekel visokim funkcionarjem, Udbin in vsem ostalim. Danes so pogajanja z mednarodnim denarnim skladom, če ne bodo uspešna, bomo šli na vojno ekonomijo. 88. leta, ko je ca Zahodna Evropa bila v blagostanju, bi mi šli na vojno ekonomijo. In ta kaos, ta kolaps, zaradi vseh teh stvari se je na en način začel že 80 leta tudi za kosovsko krizo. Med tem časom je pa nastal še poseben fenomen. Posebni fenomen je bila naša JLA, ki je bila, privatna vojska bivšega diktatorja. Po njegovi smrti se je pa ta vojska osamostolila in ona je postala ali sedma republika ali država v državi. Nobeden funkcionar politični za razliko od vzhodne Evrope, kjer je vojska le bila podrejena politikom, v Jugoslaviji temu ni bilo tako. In konkreten primer, pogovor, to sem pravil pred kratkim, leta 83, ne, pride Branko Mamula, načelnik generalštaba, k Miki Špilku, ki je bil predsednik predsedstva, in mu je rekel, naj niti ne pomisli, da bo sprejel zahteve pariškega kluba, ker oni so ta denar pogojevali z strukturnimi reformami in demokratizacijo. Kajti oni so vedeli, da v okviru socializma bomo dobili še lahko 100 milijard, vrli jih ne bomo pa nikoli. Ampak mu je rekel Branko Mamula, ne, ni govora, mi gremo lahko v spremembo socializma, ne pa v strankarski sistem ali demokracijo. In je zadeva obstala do 88. leta. Od 86. leta naprej so se začele pa že velike stavke. Konkretno dve velike stavke, se pravi 7. december 87. v Litostroju, zelo pomemben dogodek, ker so takrat prvič omenil gospod Tomšič, prvi predsednik naše stranke, omenil strankarski sistem. Dejansko so delavci povedali, da komunistična ekonomija, odnosno vodstvo partije, ni v stanju ljudem zagotavljati dostojnega življenja in kruha in da ta sistem je treba spremeniti in jeti v parlamentarno demokracijo. No, druga stavka, še mogoče pomembnejša, je bila pa stavka, ki se je vodil jaz, ki je bila 88. leta, ker smo bili dejansko železničari pred totalnim kolapsom. Kljub temu, da smo vozili rekorde, proga Ljubljana Zidanmost je bila najbolj obremenjena proga v Evropi. Mi smo vozili 10. koridora, milijone in milijone ton tovora iz Nemčije v Turčijo ali v reko 5. koridor iz Španije v Ukrajino, denarja pa ni bilo. Remontu ni bilo. 86. leta je bil zadnji remont, ob tem, da bi rabili 50 km remontu. Plače so padale. Mi smo padli iz 1000 mark nekje leta 80 na 200 mark. In takrat pri 250% inflaciji je Zvezna skupščina sprejela zakon o zamrznitvi plač. Kljub temu, da je bila inflacija 20% na mesec, so bile plače zamrznjene. In dejansko mi smo potem ustanovili, to je bila prva in edina stavka, ki je v bivšem režimu bila zmagovita, ki je rodila prvi neodvisni sindikat strojnega osebja Slovenije Istre. Ta sindikat je pa potem nadaljevanje igral zelo pomembno vlogo. Kajti, če govorimo zdaj o vlogi vojske in da so delali, kar so delali, je pa še drug fenomen. To pa je Srbija, njihov nacionalizem, rodil se je vodja, rodil se je srbski nacionalsocializem, se pravi zaradi kosovske krize, ki je nastala v 80. let, je praktično Slobodan Milošević iz navadnega partijskega aparatčika, ki je na Kosovo izjavil Srbam, niko ne sme da vas bije, s pomočjo medijskega aparata postal on supermen v Srbiji in on je v svojem zmagovitem pohodu praktično v letu in pol pokoril vodstvo Kosova, Vojvodine, Črne gore in dejansko imel 4 glasove v zveznem predsedstvu, ob tem, da je
srpska skupščina marca meseca 1989. leta pripojila obe avtonomni pokrajine mimo zvezne ustave v Srbijo. No in zakaj to govorim? Tudi slovensko vodstvo, takrat je bilo njen način rekel, najbolj demokratično v Jugoslaviji, uprlo se je te represiji Srbov na Kosovo, ne? In ko smo imeli v bistvu zborovanje v Cankarjevem domu, je dal Milošević komando, to berem po spominih, naslednja bo na vrsti Slovenija. Kajti Srbi so imeli namen, da naredijo Srboslavijo, se pravi, da s temi mitingi, veliko antibirokratska revolucija, pokorijo staro Jugoslavijo z tihim dovoljenjem ali privolitvijo Zahoda, da se razumemo, kajti njim ta kaos ni usrezal, glede na probleme Sovjetske zveze in Vzhodne Evrope, in bi to nadaljevali. No in on je potem že marca meseca hotel imeti miting v Ljubljani, 89. leta, vedno, ker mu upravna enota takrat ni dala dovoljenja, je ta miting odpadel in bi ta miting moral biti 1. decembra 89. leta. Prepoved ali pa preprečitev tega mitinga je eden od šestih mejnikov te naše slovenske države. Med njimi eden tudi, tom pozneje, današnja, zasedanje v Poljčak, ampak da smo to preprečili, kajti takrat po teh informacijah, ki jih danes imamo, bi prišlo v Slovenijo več kot 40.000 teh jurišnikov, vsi bi prišli oboroženi, to berem zdaj v posebnih knjigah, spremljala bi jih srbska policija, odnosno milica in črnogorska, v zadnji je bila pa JLA, ki bi slovenski teritorijalni obrambi preprečila, če bi naša milica ne bila sposobna v bistvu to zadevo ustaviti. Mi smo kot železničari ta miting preprečili, s tem, da smo, jaz imel tiskovno konferenco in smo celi slovanski javnosti izjavili, da mi pa teh mitingašov ne bomo sprejeli in da bomo bojkotirali te vlake. Tudi potem s pomočjo slovenskega vodstva, ki je to miting prepovedal, dejansko do mitinga ni prišlo in to je bil prvi, tak poraz Miloševića, kajti do tega mitinga, ki ga ni bilo, je on doživljal zmago za zmago, to je pa doživel prvi poraz in ko je Ivan Stamboliš v svojih spominih pisal, je rekel, potem je Milošević doživljal samo še poraze in na koncu tudi potem hak. Tako da ta zgodba je potem pripeljala do tega, da je bilo praktično možno leta 90, no vmes je tudi potem Varšavski pakt, kolaps Sovjetske zveze, vse te mednarodne okoliščine so pripomogle k temu, da smo dejansko tedanja skupščina sprejela zakon, ki je dovoljeval volitve, s tem, da smo mi, če mene vprašate, padli v pas trodomne skupščine. Ta trodomna skupščina je bila dejansko izpostava partijske države, ki je bilo prej samo inštrument za dvigovanje rok, kar je nekdo v zadnji dogovoril. Ker neenkrat ne, pa zmaga Demosa, in to je v bistvu drugi mejnik, se pravi zmaga Demosa, da je Demos zmagal in je pogoj, da imamo danes samostojno državo. Tega se moramo vsi globoko zavedati. Tretji mejnik je dejansko odzem orožja, in tle je pa ta zgodba o resnici, ne? Da nekdo danes govori, da teritorijalna obramba ni bila razorožena, je čista laž. 80% tega orožja je JLA odzela, nekaj ga je že imela v magazinih, ostala pa odzela. Tako da tle se je slovenska teritorijalna obramba skoraj samo razorožila. Konkretno v Trbovlji smo to ustavili s pomočjo občinskega sveta in smo preprečili, da nam 500 komade orožja vzamejo teritorijalne brambi. Ta mejnik je zelo pomemben, kaj je tle se potem ustvaril pogoj, da se je ustanovila manevrska struktura, ki je dejansko v največji tajnosti. Vi morate vedeti, da sem bil podpredsednik komisije za obrambo, pa v teh dogodkih pojma ne snemo. Bil sem tudi član komisije za nadzor državne varnosti. Hodili smo po poštah gledati, kako se prisluškuje slovenskim občanom in občankam, vendar takrat že z pomočjo sodišča, odnosno vse je bilo legitimno, ker je bilo na tak drugačen način pogojeno z sodnikovo odločitvijo. No in zdaj pa, da se vrnemo v bistvu na samo to zasedanje skupščine Demosa. Mi smo bili na en način nezadovoljni za situacijo, kajti bili smo zmagovalci v Sloveniji, vendar se je ta kolaps nadaljeval. Vi morate vedeti, po mitingu, ko ga ni bilo, je srbska SZDL napovedala trgovinsko vojno Sloveniji. Od takrat naprej je bil bojkot vsega slovenskega blaga
In če smo mi imeli prej 30% naših firm, ki sodelovala z Zahodom, smo morali potem v letu dni 60% firm preusmeriti in to je bil potem tudi pogoj, da je slovenska država lahko ekonomsko zaživela, kajti imeli smo že skoraj polovico gospodarstva, ki je že bilo veliko vključeno v tržno ekonomijo in je na njen način preživelo te zelo težke trenutke. No in v bistvu vojna z Slovenijo se je začela že z 2. decembrom 1989. leta. To je bil dejansko popolni razhod med Srbijo in Slovenijo, ob tem je bila negibna zvezna vlada Anteja Markoviča, predsedstvo je bilo tako, v bistvu nebogljeno in zadeve so se odvijale to pot naprej. No in naša debata, tle noter, vi morate vedeti, da smo bili mi neprofesionalni poslanci. Samo 30 ljudi je bilo v prvi fazi profesionalnih, vsi ostali smo bili amateri, jaz sem vozil vlake, pa potem hodil na seje odborov, skupščine in potem na vse te sestanke. Skratka, amateri, ne, ki smo morali v prvi fazi premagati utečen partijski aparat v prvi ustanovni seji skupščine, kajti ta prva seja je trajala do 5 zjutraj, kajti oni so hoteli s tem verbalnimi debatami pa to doseči, da bi mi šli domov, da bi bili zaspani in bi vodstvo skupščine lahko bilo tudi drugačno, kot smo ga mi zvolili. Tudi z tega vidika vsaka čast poslancem Demosa, predvsem kmetom, ki so imeli doma kmetije, ki so imeli doma svoj posel, ki so pustili ta posel, da so zagotavljali sklepčnost in pa nujno potrebno večino pri zakonih, ki smo jih morali sprejemati, da je potem ta država zaživela. Na sami skupščini, odnosno na tem posvetu poslancev Demosa, smo pa v teh razgovorih dejansko zauzeli ves spektr teh problemov v tej državi in kako narediti izhod iz te situacije. Imeli smo 25,000 vojakov JLA-ja, imeli smo najmočnejšo armado, mi nismo vedeli v bistvu, kaj se dogaja z manevrsko strukturo, mi tudi tem pojma nismo imeli. Ne? In debata je šla v tej smeri, ali ja, ali ne, odnosno, ali se zavedamo usodnosti dejanj, ki jih bomo potem morali biti sprejeli. Tudi ta debata gospoda Rupla, ko je rekel, fantje, nič ne bo, State Department nasprotuje slovenski osamosvojitvi, je bil velik šok za nas. Kajti vi morate vedeti, da Slovenci smo bili popolnoma sami. Mi nismo imeli nobenega sponzora, nobene tove sile, ki bi nas ali financirala, ali usmerjala, ali na način ščitila v primeru izrednih dogodkov. Bili smo popolnoma sami. Pa kljub temu smo sprejeli to zgodovinsko odločitev, ker to je bila odločitev, ki je spremenila tok zgodovine v Sloveniji. Moja razprava kot biko rezervnega oficira, jaz sem 10 let preživel v partizanskem bataljonu, hodil sem na štabne vežbe, poznal sem v živo, biko razmišljanja JLA-ja in vedel sem tudi njihovo gnilobo, poznal sem se v malem prstu, jaz sem šel tudi gor na pozornici in sem rekel, če že gremo v to zgodbo, ki ne bo enostavna, ker vojska nas bo 100% napadla, to sem se jaz zavedel 100%, moramo imeti najmanj 2 brigade dobro oboroženih slovenskih fantov, jaz pojma nisem imel, kaj je Tone Krkovič takrat čast, v tem časom delu, in pa ta rdeči brlog, ki se imenuje RTV, imeti pod svojo kontrolo. Če teh 2 stvari ne bomo imeli, naša osamosvojitev ne bo uspešna. Kajti, ampak danes se lahko opravičujem, RTV je ob času vojne za Slovenijo pravil odlično vlogo, za razliko od danes, ko igra pa izredno negativno vlogo. No, zgodba naprej je v bistvu znana, danes tudi vemo, ne, in to bo prišlo ven leta 2020, če se bojo arhivi JNA-ja v Beogradu odprli, zanič je bila zanimiva razprava okrogla miza v Beogradu, vloga JNA-ja v propadu Jugoslavije, oni so imeli spiske vseh nas, do komandirja voda TO-ja so imeli spiske in primiru njihove zmage bi z nami delali po njihovih scenarijih, ki jih je že opravil Branko Mamola do leta 88, njega je zamenil potem Kadijevič, in tle smo imeli vsi mi glave na tnalu. Prvo seveda vodstvo Slovenije kompletno, Demosa, potem pa tudi vsi ostali. To se v tej državi premalo zavedamo, kje je bila ta energija silna, ta silna volja, ni bilo nobenih privatnih interesov, nobenih, ne vem, kupčkan ali pa ne vem kakšnih igric, ampak nam se je šlo, da se rešimo iz tega kaosa. To je gospod pokojni Drnovšek Janez lepo napisal v angleški verziji knjigo, ki je napisal Escape from Hell, pobeg iz pekla.
S tem je povedal v bistvu vse in če berete spomine tudi Jože Glaslokarja pa vseh ostalih, dejansko je bilo Beograd totalni kaos od nas na peku. Danes tudi vemo, kaj se je dogajalo marca meseca 91. leta v generalštabu JNA na Topčiderju, ko so imeli izredno sejo predsedstva, nekateri so zahtevali, da se vkliče izredno stanje, ker niso imeli potrebne večine, je potem šel Kadijevič v Moskvo, maršalu Jazovu, obrambnemu ministru, z prošnjo, da bo Sovjetska zveza intervenirala v primeru, ko bo oni izvedli izredno stanje. Hvala Bogu, je Sovjetska zveza takrat imela tukaj svojih problemov, da je bil negativno odgovor. Tako da skratka, ta zgodba bi se lahko drugač končala, če bi Sovjetska blitvira bila tako močna, kot je danes Putinova Rusija in vprašanje, kako bi šlo naprej. No, da se vrnemo zdaj na samo zgodbo, bi rekel, naše stvari. V tem našem posvetu so igrali potem ključno vlogo Janša, Bavčar in gospod Pučnik. Kajti oni trije so nam potem prvič gospod Bavčar pa Janša povedali situacijo, vojaško in politično, odnosno kakšne so naše sile, kakšna je situacija. Potem pa Pučnik, ki pa je že vedel za obstoje manevrske strukture, tudi to, da smo kot slovenska država pripravljeni, odnosno sposobni obraniti potem rezultat plebiscita, odnosno potem nadaljevanje dela v slovenski državi. Kaj, skratka, ta zadeva je potem bila za aklamacijo sprejeta, in zgodba je šla svoje pot naprej v tem smislu, da se je dejansko v skupščini v mesecu dni potem sprejela vsa potrebna zakonodajna procedura in da je v bistvu bilo 23. decembra sprejeto to, kar je narod sprejel. To je zdaj četrti menik, prav volja slovenskega naroda, da gre v samostojno državo Slovenije. To je nepomenljiva volja in na tem moramo vsi politiki, to se je prvič nadil, da je potem vladajoča politika Demosa 100% izvedla voljo naroda, ki jo je zvolil in zahteval od nje določene aktivnosti. No, sama vojna za Slovenijo, ki je potem šesti menik, ker je bila zmagovita, je potrdila mojo tezo iz Poljčne, da je bila dejansko JLA gnila, da je bila nesposobna, predvsem ni bila ona, preko ustanovljena, da se bori proti lastnemu narodu, tudi z tega vidika moramo tudi to objektivno vzeti v zakup, vendar, če ne bi bili oboroženi, če ne bi bilo odločne volje in podpore sprav in policije in teritorijalne obrambe, katerem se danes vsem tem veteranom in mi je žal, da smo danes na način zaradi tega, kar sem v štartu rekel, resnica osvobaja na dveh nasprotnih bregovih, pa smo bili skupaj v istih strelskih jarkih, to se lahko naredi samo v tej naši ljubi Sloveniji, verjetno nikoder na svet, kar se pa nas dogaja, verjamem, da bo v prihodnosti ta zadeva tudi drugače zaključena. No in kaj se je potem dogajalo, to vemo, to zgodovina, to je jasno, bi pa reč v bistvu par stvari povedal glede na današnjo situacijo. Se pravi, ta država, kot sem že rekel, je narejena na osnovi neverjetnega spleta ugodnih okoličin na ključi in tudi, če hočete, čudeža. Ta država je sad čudeža. In ta demos je v nemogočih pogojih trodomne skupščine, vsaka čast, preko predsednikom odborov, odnosno zborov, in pa tistim, ki so morali usklajevati zakone, kot to smo imeli fenomenalni sistem, ne, trije zbori, vsak po 80 delegatov, dobili smo osnutek zakona, vsak odbor ga je po svoje obravnavo, vsak je dal svoje amandmaje in potem se morali vsi trije zbori to usklajevati, da je prišlo do skupnega zakona. Mislim, to je bilo neverjetno početje, neverjetna komplicirana situacija, pa kljub temu je ta demos zmagal in uspel za to voljo. Tudi, če gledamo zdaj 25. juni leta 91, ne, ko smo sprejemali zadnje nujno potrebne akte za osamosvojitev, za razliko od Hrvatov, ki so zamenjali zastavo že leta 90, smo mi rabili praktično dan pred koncem, da smo dobili nove državne simbole, odnosno, ko smo sprejemali te ustavne amandmaje, pa ni bila večina, rekel, od 240 poslancev skupščine, jih je bilo 180 za, dva sta bila proti, se pravi Milan Aksentijevič kot predstavnik vojske, ena članica liberalne demokracije, 12 državnih, ostali pa niso glasovali. Skratka, 60 ljudi se v tistem momentu z samostojno slovensko državo na način ni strinjalo, odnosno je v potiho bojkotiralo. Tudi to so zgodovinska dejstva, ki jih moramo poznati. Ne pa, vsi smo bili enotni, politika me je najbolj razočarala, predvsem opozicija, ko je po plebiscitni volji naroda
delala vse, da bi preprečila sprejem nujno potrebnih zakonov, ki so bili potrebni za implementacijo te plebiscitne volje. To je, bi rekel, temelj madež na te ljudi in upam, da se zavedajo tega, kaj so delali in da bojo nekoč tudi priznali to svojo zgodbo. No, če se zdaj vrnemo pa na našo slovensko državo, se pravi, državo smo dobili nujno potrebnih strukturnih reform k demokraciji, pa nažalost zelo malo ali nič. Bi rekel, stebri prejšnjega režima, ki so se skrivali v pravosodju, v represivnih organih, v medijih, v bankah, so ostali nedotaknjeni. In po prvem šoku, po zmagi Demosa in v prvih letih, ko se dejansko ni vedelo, kako se bo ta zgodba končala, je sledila konsolidacija te zgodbe, kajti vi morate vedeti tudi, kaj se je dogajalo 1. junija 1980. leta. Edinstven sistem v vzhodni Evropi. Sprejet je bil prvi tajni uradni list z tajnimi zakoni, z tajnimi uredbami in ta uradni list je zbralo cirka 300 ljudi Jugoslavije. Tisti, ki so pisali ta tajni uradni list in ki so ga brali, tisti še danes vladajo v tej Sloveniji. Nažalost. In kaj naprej? Če gledamo zdaj, rekel, zgodbo propada bivše države Jugoslavije kot najboljšega sistema na svetu, mi smo živeli v eni socialistični pravljici, v kateri večina ljudi verjela, da imamo najboljši, najlepši, najpametnejši sistem na svetu. To se na en način ponavlja tudi v naši državi Sloveniji, ko svet gre eno smer, mi pa hočemo imeti v nekaj drugega. Mimo vseh zakonitosti, ali ekonomskih, ali moralnih, ali normalnih, ampak hočemo zopet biti nekaj posebnega in to preko medijev, preko pokvarjenih novinarjev ali lažnivih, na en način tudi slovenskim ljudem dajemo v srca in v dušo. Kajti človek se tle sprašuje, kdaj, če sploh, bomo na en način normalna država, ob tem, da morate vedeti, moj oče je bil trekletnik, umrl je 91. leta, doživel je 6 držav, 6 sprememb sistemov. Sprav v roku 100 let en človek zamenja 6 držav, 6 sistemov. Sprav nič ni večnega, tudi ta slovenska država, ki je hvala Bogu v NATO, Evropski zvezi, ki smo na en način varni, je vprašanje, kaj se bo v prihodnosti v tem stoletju, ki pa bo zelo turbulenten, kajti pred nami so orjaške spremembe tega sveta, dogajalo. In namesto, da bi najdel en konsens, pa se kot ta mejhen narod povezali, združili, rekel, tudi za okroglimi mizami, v tem smislu resnica osvobaja, kakršakoli pač že je. In najdel potem skupno platformo, kako naprej, se na en način še delimo in jaz sem vesel in ponosen, da sem član VSO-ja, da smo v tej družbi, ki je po mojem mnenju normalna, poštena, domoljubna, resničnoljubna in ko mora na en način slej ko prej zmagati. Resnica mora zmagati. Živela Slovenija! Hvala lepa, gospod Kmetič. No, verjetno vas zanima, kdo nas nocoj boža z lepo slovensko glasbo. Bom takole povedal, bom kar po domače povedal. Pa če se strinjate z mano, pa če me boste razumeli, no pa lahko pravzaprav ne meni, ampak njim zaploskate. Teli naši fantički tako lepo pojejo. Veste zakaj? Ker so z ribance. Dame in gospodje, oktet Galus. No, počakajte še malo, no. Boste pol ploska. Mislim, da ste od leta 75 skupaj.
No, enim se to vidi, ja, drugim ne. Tudi oni se počasi pomlajujejo. Včasih so bili donit, potem pa so ob 400 letnici rojstva Jakuba Petelina Galusa, ki je seveda Ribenčan, da si ne bi kdo mislil, da prihaja z Idrijskega. Ne, Ribenčan je. So si nadeli to slovito ime. Dolga leta jih je vodil gospod Šurbek, ampak tudi to so zamenjali in danes jih vodi mlada, perspektivna, glasbena pedagoginja in da dela dobro, smo slišali nocoj, gospa Blanka Čakš, ki je tudi nocoj z nami, pa še njej zaploskajte, lepo prosim, ker je tako prav in se, tako, in se temu tudi spodobi. No, pa ribiške zgodbe nocoj še ni konc. Ker je gospod Hojs pozdravil vse visoke goste, jaz sem pol mečken dodal, pa se mi zdi prav, glede na to, da tudi sam vlečem ribiške korenine, da med nami pozdravim tudi ribniškega župana gospoda Jožeta Levstka, ki je nocoj z nami. Fino zgledate. Če bi vi še ne dve, narodni, slovenski, dajte. Dajte. A ne, ta pa, ta je pa samo ribanci. A ne, ribanška. Bo, dobro. Še en krajcerček mam, da ga ljubici dam. Da me v kamro pelja, da me v kamro pelja, da me v kamro pelja, me v kamro pelja. Sem fantič zelenega štajerja, sem zmeraj korajžen vesel. Kdor se pa jezno in kislo drži, ta štajerski fantič pač ni. Ta štajerski fantič pač ni. Še ruse po polju se veseli in ptički pojejo lepo. Zakaj bi pa štajerski fantič ne pil, takrat, ko je najbolj vesel. Takrat, ko je
se tam ponujemo, pa kakr muč dragu. Lončali naj smo žrekli, prav dobro imamo v srci, jezičke pa dolgi. Ura! Čuje se iz nas in vaša. Stric, po čijem je bas? Je hitro vonkaj špas. Je hitro vonkaj špas. Je hitro vonkaj špas. Sem ribančan urban, po celem svajta znan. Je zbrihne sem glavije, a šlice imam glavije. Jaz hvalet se ne smajm, le tylko vam povajm, da take robenaj, ne lijate, ne drgaj. Ne bo pa naš urban, pr nas bo oznan, le tu me zapovaj, da znal bojo halji. Jaz daj lam žlice vsake sorte, kar si hranku zmislit morte. Ure. Ribežne in škatlce, ure. Pa tudi kuhavance, ure. Jaz daj lam škafe in rešjeta, ure. Rajte, brijente, vsega šjenta. Jaz mojster sem od žlic. On mojster je od žlic, še bruke, bluke, blic. On mojster je od žlic, še bruke, bluke, blic. Trara, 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 trara. Слушайте, бургерья, решетарья и лончарья. Ура, еда сит, ура, варте в инфанту и деклет. Čano. Prijatelji, obrodile so trte vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srci razjasni. Ki utopi v
vse skrbi, potrtih pa si hudbudi. Potrtih pa si hudbudi. Komu najprej veselo zdravico, bratje, čmo zapit, Bog našo nam deželo, Bog živi v slovenski svit. Brate, vse, kar nas je, sinov sloviče matere, živi Sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Dara jak razbolsak, ne vrak, ne sosed, bo ne jak. Hvala lepa, oktetu Galus, hvala lepa predvsem vam, spoštovane in spoštovani, da ste s prihodom v zgodovinske Polče ozaljšali ta dan, pravzaprav kar praznik, torej, ki ga bomo zaokrožili 9. in 10. Hvala lepa za gostoljubje tudi Natovemu centru odličnosti za gorsko bojevanje. Predno se poslovimo, pa še delček zgodovine. Seveda so se ob tako prelomnih odločitvah za obstoj slovenskega naroda porajali številni pomisleki in dvomi. A je na to oče slovenske osamosvojitve dr. Jože Pučnik stopil za govornico in dejal, zdaj gre za odločitev, treba se odločiti. Pomisleki bodo vedno, samo če bomo zdaj čas zamudili, ga najbrž nikoli več ne bo. In tisti, ki ste bili takrat tukaj, ga niste zamudili. In mi smo vam hvaležni. Dame in gospodje, visoki gostje, še enkrat, hvala lepa, lahko noč in Bog živi Slovenijo.